Spoštovani gospod predsednik Državnega zbora, dr. Milan Brglez, spoštovani predsednik odbora Državnega zbora za zdravje, gospod Tomaž Gantar, in podpredsednik tega odbora, gospod Jernej Vrtovec. Spoštovanje gospa Patricija Šulin in gospod Franci Bogovič, evropska poslanca, spoštovanje gospod Klemen Žumer, vodja predstavništva Evropskega parlamenta v Ljubljani, spoštovani govorci in spoštovani gostje. Prisrčen pozdrav v imenu organizatorja današnjega srečanja, današnjega posveta, to je v imenu Evropskega urada Lojzeta Peterleta. Današnji posvet ima zelo lep naslov, to je Stopimo skupaj. Vsebine za ta posvet so že dolgo prisotne in kličejo po dialogu. Vnovična nagrada gospodu Peterletu za najposlanca Evropskega parlamenta za področje zdravja pa je odlična priložnost za realizacijo te ideje. Uvodoma naj povem, da ne bomo začeli z nič, da je že leta 2004 gospod Peterle osnoval forum za boj proti raku. Takrat je povabil k sodelovanju stroko z onkologi na čelu, predstavnike bolnikov in pa politiko. Hkrati pa je povabil tudi tako imenovano alternativo. Torej, ne začenjamo iz nič, imamo osnovo. Hkrati naj spomnim, da smo pred dvema dnevoma praznovali oziroma obeležili Svetovni dan zdravja. Torej, dan, ki kliče k povezovanju ljudi celega sveta za zdravje. Torej, lahko danes upravičeno upamo, da bomo tudi na današnjem posvetu naredili zelo pomemben in velik korak naprej. Ker danes gostujemo v Državnem zboru, prosim najprej gospoda predsednika za par besed. Spoštovani evropski poslanec gospod Lojze Peterle, spoštovani udeleženci, gospe in gospodje. Lepo pozdravljeni in dobrodošli v Državnem zboru. Novica o nagradi, ki ste jo, spoštovani gospod Peterle, letos prejeli že tretjič, me je zelo razveselila, saj verjamem, da je šla v zaslužene roke. Šla je v roke človeka, ki se zaveda, kako dragoceno je zdravje in to zavedanje tudi neutrudno širi. Zato sem z veseljem sprejel vaše prijazno vabilo za sodelovanje na današnjem posvetu. Žal se običajno dragocenosti zdravja ne zavedamo, saj toliko časa ne, dokler nam služi oziroma dokler nas življenje ne postavi pred preizkušnjo. Običajno se šele takrat, ko je že prepozno in je zdravje tako ali drugače načeto, zavemo, da na svetu ni nič gotovega, samoumnevnega ali stalnega, sploh pa ne zdravje. Slednje je dobrina in vrednota. Dragocena vrednota, ki pa jo z lahkomiselnim ravnanjem in nepotrebnim izpostavljanjem vse prepogosto tudi sami ogrožamo. Moram priznati, da me osrednja tema današnjega posveta, boj proti raku, spodbudila, da se malo pobrskal po literaturi in statistikah. Gre namreč za bolezen, o kateri se veliko in pogosto govori, vendar večinoma nekoliko pavšalno. Verjetno pa v njej večinoma, dokler se z njo ne soočimo sami ali pa naši bližnji, dejansko ne vemo dovolj. Ob že omenjenem brskanju po člankih in statistikah me je najbolj presenetilo predvsem dejstvo, da je raka mogoče uspešno preprečevati in da je samo s primarno preventivo, torej z upoštevanjem 12 priporočil lani dopolnjenega Evropskega kodeksa proti raku, mogoče umrljivo za rakom zmanjšati za 30-50%. Statistike so sicer samo številke, sam odnos do bolezni oziroma naše doživljanje le-te pa je nekaj povsem drugega, ko se z njo neposredno soočimo. Kljub temu pa številke učinkujejo ohrabrujoče. Te, sicer suhoparne statistike in pa dejstvo, da je kar polovica vseh vrst raka posledica načina življenja in okolja, nam vendar lahko daje upanje, da je mogoče preventivno delovati tudi pri raku, torej pri bolezni, ki je v Sloveniji med najpogostejšimi vzroki smrti. Naše slabe navade so torej tisti ključni dejavnik tveganja za razvoj bolezni, ki pa jih je, ob dobri osveščenosti in z nekaj trde volje, mogoče opustiti, ter s tem posledično občutno zmanjšati tako zbolevnost, kot tudi umrljivo za rakom. Šele, ko pogledamo na zdravje z te perspektive, lahko resnično ugotovimo, da je pravzaprav potrebno storiti prav malo, da se zdravje zavaruje in ohrani. V primerjavi s posledicami in učinki, ki jih ima bolezen, je pri preventivi potrebno zgolj stopiti iz tako imenovane komfortne cone,
iz nam vajenega in domačega udobja. Priporočila, vsebovana v Evropskem kodeksu, so uresničljiva za vsakogar. Vse gre pri tem pravzaprav za standardne nasvete za zdravo življenje, ki so kot takšni izjemno preprosti. Stop kajenju, redna telesna aktivnost, zdrava prehrana, izogibanje stresu in prekomerno uživanje alkohola, udeleževanje organiziranih presejalnih programov in podobno. Dejstvo je, da je dejansko treba storiti prav malo. Nažalost, pa nam je včasih tudi to preveč in odveč. Ali pa enostavno ne najdemo časa. Skratka, izgovorov, da bi uresničili že ničkolikrat slišana priporočila in tudi lastne obljube, nam kar ne zmanjka. Menim pa, da bi bila zagretost oziroma pripravljenost, da jih upoštevamo in se jih skušamo držati veliko večja, če bi jih spremljalo zavedanje, kako daljnosežni in življenjsko pomembni so njihovi učinki. Večanje ozaveščenosti v tem, kako pomembno ti majhni in drobni koraki vplivajo na preprečevanje nastajanja rakavih obolenj, je nedvomno tisto, ki bo posameznike spodbudilo, da naredijo nekaj, da se aktivirajo v skrbi zase, za svoje zdravje. Zato toplo pozdravljam in podpiram vsa prizadevanja gospoda Peterleta, tudi na današnji posvet stopimo skupaj, ki naj bi bil, če smem tako reči, le prvi v nizu rednih posvetov za ozaveščanje in krepitev zdravja. Spoštovani, po oceni Zveze slovenskih društev za boj proti raku smo na področju promocije zdravega življenja v zadnjih letih storili že sorazmerno veliko, lahko pa storimo še več. Preventiva je namreč dolgoročna naložba, ki pa se bogato obrestuje. Spoštovani gospod Peterle, ob zahvali za zaupanje, ki so vam ga z nagrado Member of European Parliament Award izkazali kolegi poslanci, ste dejali, da je zdravje še vedno eden glavnih izzivov Evrope in njena prva politična naloga, ter da lahko dobre rezultate dosežemo samo, če bomo delali odgovorno, če bomo delili odgovornost in delali skupaj. To pomeni, da skrbi za zdravje ne smemo prepuščati zgolj posamezniku, ampak mora del svojih dolžnosti in odgovornosti pri tem opraviti tudi država. In sicer tako, da bo zdravje podpiralo vseh, ne le ozkih, striktno zdravstvenih politikah. Ameriško-indijski onkolog, raziskovalec in pisec Siddhartha Mukherjee je v svoji knjigi Kralj vseh bolezni, biografija raka, zapisal: da bi šli v korak z rakom, moramo premikati meje svojega poguma, energije, vzdržljivosti, iznajdljivosti, domišljije. Se učiti iz napak ter nenehoma iskati nove odgovore in rešitve. Spoštovani, morda današnji posvet ne bo prinesel novih odgovorov in novih rešitev, verjamem pa, da bo zbudil pozornost in zanimanje ter marsikomu dal misliti, kaj lahko stori zase, kako naj ravna, da bo življenje bolj zdravo in si tako zmanjša ogroženost za rakom. In že to bo, vsaj za začetek, spodbuda za nadaljne nadaljevanje z osveščenim in preventivnim delovanjem. Hvala za pozornost, vam gospod Peterle, ponovno iskrene čestitke za nagrado, vsem pa želim veliko zdravja. Hvala lepa, gospod predsednik. Zdaj pa prosim za par besed predsednika odbora Državnega zbora za zdravje, gospoda Tomaža Gantarja. Hvala. Predsednik pa se upravičuje, ker ga čaka delo, tako kot ostala dva parlamentarca, ki sta si vendarle vzela nekaj časa in uspela prijeti tudi na naše srečanje za kratek čas. Gospod Gantar, dovolite, da sem še par besed povem. Pozdravlja in upravičuje se, ker ne more biti z nami, ministrica za zdravje, rektor Univerze v Novi Gorici Danilo Zavartnik in pa direktor Onkološkega inštituta dr. Janez Remškar. Izvolite, gospod Gantar. Ja. Hvala lepa. Spoštovani evropski poslanec, zašel ven, gospod Lojze Peterle, cenjene dame, gospodje, kolegice in kolegi. Rak je nedvomno bolezen, ki nas kot družbo lahko skrbi. Skrbi nas predvsem ne toliko zaradi tega, ker medicina danes ne bi zmogla dokaj uspešno zdraviti številnih bolnikov, ampak enostavno zato, ker je bolezen, o kateri govorimo, v porastu. In samo v letu 2012 je po ocenah
na svetu zbolelo preko 14 milijonov ljudi in izgubilo boj s to boleznijo preko 8 milijonov ljudi. In če gledamo projekcije za naprej, od rojenih po letu 2010 bo do 75. leta starosti zbolel za rakom vsak drugi moški in vsaka tretja ženska. Ker so seveda podatki, ki nas v resnici lahko skrbijo in predstavljajo tudi velik problem za celotno družbo. Razlogov je seveda več, med njimi je daljšanje življenjske dobe, staranje, kar je sicer dobro, in pa na drugi strani nedvomno tudi nezdrav življenjski slog, vsem prizadevanjem na vkljub. Kar pa je pomembno, je pa dejstvo, da lahko številne nove bolezni, nova obolenja seveda preprečimo na dokaj enostaven način, s tem, da se pač držimo določenih pravil, ki so dobro znana, pa žal še vedno premalo upoštevana. Na ta način seveda bi preprečili letno veliko bolezni, prišlo bi do bistveno manj družinskih tragedij in vsega, kar to hudo bolezen posamo spremlja. Ob tem bi se veljalo vprašati vsak med nami, ali napravimo dovolj za svoje zdravje, za zdrav način življenja pri sebi in seveda tudi v okviru svojih zmožnosti, svojega znanja, tudi v svoji okolici, v svoji družini, v svoji družbi, kjer delamo, kjer se gibljemo in seveda glede na vpliv, ki ga imamo na tem področju, ne zgolj samo znotraj zdravstva. Zato so posveti, kot je današnji, stopimo skupaj, izrednega pomena. Izrednega pomena zato, ker po eni strani sodeluje tu stroka z civilno javnostjo, z društvi, z tistimi, ki so se soočili s to boleznijo, ki so jo preboleli, ki so se uspešno borili z njo in seveda s tistimi, ki lahko še pripomorejo z nasveti, da bo te bolezni v bodoče manj in da se številke, o katerih sem v uvodu govoril, ne bi uresničile. Jaz mislim, da tudi s takšnim srečanjem, kot je danes, smo napravili ogromno, če se bo samo en odločil, da bo živel zdravo, da bo več posvečal zdravemu načinu življenja, spravi, da se bo zdravo in varno prehranjeval, da se bo zadosti gibal, da bo uredil svojo telesno težo, se izogibal alkoholu, cigaretam in podobno. In prepričan sem seveda, da bo teh danes po tem srečanju več glede na argumente in vsebine, v katerih bo danes še veliko govora. Izredno pomemben je vzgled. Promocija zdravja in zdravega načina življenja, predvsem strani tistih, kot rečeno, ki ste bolezen premagali, ki ste se z boleznijo soočili, ki predstavljate v resnici dober vzgled, da gre za bolezen, ki se jo tudi da premagati, da to že daleč ni več tabu, tema, o kateri s težavo govorimo in zato verjamem, da tudi rezultati v bodočnosti bojo temu primerni. Ob tem bi seveda iskreno čestital gospodu Alojzu Peterletu za naziv najposlanca leta na področju zdravja. Drugič že ga je prejel in verjamem, da ljudje, ki so v družbi še posebej cenjeni, da lahko še dodatno pripomorejo k temu, k čemer se vsi prizadevamo, da bomo živeli seveda dalj časa, ampak ne samo to, da bomo tudi dalj časa zdravo živeli in dejansko uživali v življenju, ki je lepo in o tem seveda največ je tisti, ki se je s to boleznjo tudi soočil. Tako da jaz vam želim uspešno delo, kot rečeno se upravičujemo, ker bomo mogli iti naprej, ampak verjamem, da bomo tudi mi uspeli kakšen dogovor tudi na nivoju našega državnega zbora najdeti, da bi z delom na podoben način nadaljevali tudi pri promociji zdravja in zdravega načina življenja. Hvala lepa. Hvala lepa, gospod Gantar. Z veseljem pa najavljam gospoda Jerneja Vrtovca,
Predvsem zato, ker je eden izmed redkih pobudnikov, da v imenu zdravja parlamentarci stopijo skupaj tudi nadstrankarsko. Izvolite. Spoštovani gospod Lojze Peterle, kolegice in kolegi, spoštovana gospa evropska poslanka in naš predsednik odbora, gospod evropski poslanec in naš predsednik odbora za zdravje v državnem zboru. Najprej res iskrena zahvala gospodu evropskemu poslancu, gospodu Lojzetu Peterletu za vsa trud, ki ga vlaga v boj proti raku, ne samo danes s to javno tribuno, ampak skozi celoten svoj mandat evropskega poslanca in skozi celotno svoje politično delovanje in tudi iskrene čestitke za nagrado, ki ste jo prejeli že tretjič. Statistika glede raka in umrljivosti za rakom je, tako kot so dejali že predhodniki, zelo črnogleda, kljub temu, da medicina iz dneva v dan napreduje. Kljub temu, da imamo ogromno več možnih pripomočkov za zdravljenje, smo nekako v tem primarnem boju proti raku zelo neučinkoviti oziroma premalo učinkoviti, kar nam pove samo eno in sicer, da je potrebno delati mnogo več na preventivi. Potrebno je več osveščanja, predvsem pa tudi izobraževanja že v osnovnih šolah, srednjih šolah, izobraževanja naših najmlajših, naših mladih o zdravem življenjskem slogu. Prav zaradi tega, ker smo tudi poslanci Državnega zbora Republike Slovenije eni izmed tistih, ki lahko največ naredimo, oziroma lahko naredimo zelo veliko, da osveščamo javnost o zdravem življenjskem slogu, o boju proti raku, ter da nekako začnemo na sami osnovi na začetku. Sem se začel kot podpredsednik odbora, pa tudi kot poslanec Državnega zbora, ki mi ni vseeno za zdravje sodržavljanov, z nekimi določenimi pogovori o tem, da bi tudi v Državnem zboru Republike Slovenije snovali po zgledu Evropskega parlamenta en pododbor, neformalno skupino, ki bi imela primarno nalogo boj proti raku. Po zgledu tudi gospoda Lojzeta Peterleta, ki v Evropskem parlamentu predseduje to vrstni neformalni skupini. To bi bil en zelo velik korak našega državnega zbora, en zelo velik korak naprej v smeri tega, da delamo več na preventivi, več na zdravem življenjskem slogu in preprečimo to, da bo medicina v bodoče ne bo več tako nemočna v boju proti raku. Torej, naj zaključim, prav je, da parlamentarci o temu spregovorimo. In zaradi tega tudi današnja razprava tukaj v prostorih Državnega sveta zelo primerna in tudi vesel sem, da tudi zainteresirana javnost, da so prisotni tudi mediji in da lahko glas iz te dvorane ponesejo tudi ven, izven državnega sveta, državnega zbora, našega parlamenta in da se glas iz tukaj noter dejansko sliši in tudi prime. Najlepša hvala za povabilo, gospod Lojze Peterle in ostali navzoči. Hvala tudi vam, da ste se udeležili tega posveta in verjamem, da boste kmalu lahko dobili tudi vabilo kakšnega pododbora našega državnega zbora, neformalne skupine, da bomo skupaj rekli tudi v kakšni višji dvorani. Najlepša hvala. Hvala lepa. Kot pravi stari rek, različne poti vodijo na hrib, na vrh, k cilju. V našem primeru k zdravju. Te poti, oziroma bolje rečeno pristope, bodo danes osvetlili spoštovani udeleženci in dovolite, da vas kar povabim na tele mizi, kar po abecednem vrstnem redu. Doktor Tanja Čufar iz klinike Golnik. Doktor Metoda Dodik Fikfak, Inštitut za medicino dela pri UKC Ljubljana. Izvolite. Gospod Tomislav Majič, kardiolog, ki prihaja iz Šmarjeških Toplic. Izvolite. Gospod Igor Ogorevc, s Planeta Zdravje. Gospod Bruno Sedevičič iz Združenja za integrativno medicino. Gospa Mojca Senčar, predsednica Evrope Done.
gospod Marjan Videnšek iz društva Preporod, magister Miloš Židanik, specialist psihiatrije in seveda gospod Peterle, ki je že ob meni. Prosila vas bom za nekaj uvodnih misli, predno pa začnemo z današnjim posvetom, pa prosim za nekaj besed gospoda Peterleta. Draga poslanska kolega Patricija Šulin in Franci Bogovič, spoštovana predsednica in poslanka gospa Novakova, mislim, da drugih poslank in poslancev ni, kar razumemo, ker se zgorej dogajajo, jaz ne bi rekel pomembnejše stvari, ampak nujne stvari. Računamo na modrost in prave odločitve. Drugače menim, da bi bolj zaslužili, glede na pomen vprašanj, ki jih bomo obravnavali, bi rekel, večjo dvorano, ne, če tako rečem, ampak se ne bomo pogovarjali danes o statusih, ampak o tistem, kar lahko skupaj naredimo. Sem pa zelo vesel, da smo, če tako rečem, dosegli z našo obravnavo ta prav prostor, se pravi prostor parlamentarnega odločanja, čeprav smo tukaj v dvorani državnega sveta, torej tu smo v hiši, ki obravnava družbene probleme, ki se odloča in se odloča tudi o vprašanjih, ki jih bomo tukaj obravnavali. Zelo sem vesel, da smo za tole mizo, ki ni okrogla ravno, ampak sem prepričan, da bomo kljub temu okrogli, ne? Ampak ne v dolenskem pomenu besede, in da bomo povedali tisto, kar nam leži na srcu, če tako rečem. Tudi, če bi bilo samo to, je dobro, da se včasih do časa zgodi. Mi smo imeli ta rakov ali protirakov forum in nekateri udeleženci so bili veseli, da so imeli sploh nek okvir, nek kontekst, da jih je še kdo drug poslušal in vsak imel vedno, bi rekel, zapovedati precej pomembnih zadev. No in sem vesel, da s to tradicijo nadaljujemo, zelo sem se pa zapomnil, kar sta povedala dva eminentna predstavnika te hiše, predsednik zbora, gospod Brglez in gospod Gantar, ki je bil nekoč tudi minister, in oba smo razumeli iz njunih besed, natančno razumeta, zakaj gre in nekako najavljata, da bi se tu nadaljevalo s takimi posveti, kar je meni zelo všeč in mislim, da je to tako tudi prav. Ker mi moramo dobiti, ker je rak družben in političen problem, ni samo zadeva pacientov in zdravnikov, je prav, da se obravnava to vprašanje v tej hiši in bomo poskrbeli, da ne bo trajalo dolgo do naslednje konference. Rad bi povedal, da smo, kot je že povedala gospa Ježeva, da ne začenemo znova. Mečken zgodovine mogoče ne bo škodilo za tiste, ki so prvič z nami. Namreč novembra 2006 smo organizirali mednarodno konferenco Premagajmo raka v organizaciji Evropske koalicije pacientskih organizacij. In takrat smo šli res v ta širok vključevalen format. Prvič so bili tukaj tudi kakšni lordi oziroma poslanci iz evropskih parlamentov oziroma šefi odborov za zdravje, ki se ukvarjajo z zdravjem. Bili so seveda ob naštetih tudi novinarji, skratka industrija, politika, bolniki, zdravniki, mediji, raziskovalci, takvana alternativa. Ne. Skratka, vsi smo se zbrali, nismo se seveda vsem strinjali. Je bilo pa zelo pomembno že to, da smo drug drugega srečali, slišali, smo lahko kaj vprašali. In ta format, bi rekel, deluje kot evropski format, po Evropi smo navajeni na to in seveda sem prepričan, da bomo v tem formatu in v tej atmosferi držali tudi naprej. Namreč, zakaj je pomembna ta konferenca? Ker je nekako takrat vzbudila interes in razprave tudi v političnih krogih in mene čudi, da je potem jaz mislim, da tudi po zaslugi te konference postal rak eden od prioritet slovenskega predsedovanja Evropske zvezi leta 2008 v pomladnem delu in iz tega so
Torej, v tej zvezi je bila tudi mednarodna konferenca o raku na Brdu, ki je bila tudi zelo široka, prišli so tudi iz jugovzhoda, iz Turčije in tako naprej. Skratka, bila je zelo močna konferenca. Junija pa so se zgodili na svetu sklepi, ki jih je pravzaprav politično potrdil tudi Evropski svet. In o teh sklepih se še vedno govori. Kamorkoli pridem na kakšno konferenco, na Irsko, v Španijo, Italijo, je vsaj nekdo, ki se sklicuje na sklepe v zvezi z rakom, kako zmanjšati breme raka, ki so se zgodile pod slovenskim predsedovanjem. In takrat nam je seveda tistim iz Slovenije prijetno pri srcu, ker se naši državi, bi rekel, daje neko priznanje. In tukaj bi rekel še en tak političen komentar. Jaz sem vesel tudi tega dejstva, da je potem Slovenija, ko je Evropska komisija leta 2009 začela, oziroma 2008 začela s to partnersko akcijo proti raku, da je potem to Slovenija prevzela koordinacijo in da se to nadaljuje tudi v tem mandatu, ko se temu projektu reče Cancun. Skratka, Slovenija ima tukaj neko mesto. To ne pomeni, da je vse v redu, kar se dogaja doma. Imamo zadeve, ki jih z veseljem pokažemo in imamo kakšne probleme, ki nas še vedno zaskrbljujejo. Ne? Ampak dejstvo je, da je Slovenija bistveno pomagala k temu, da je rak danes visoko na politični agendi Evropske zveze. Nam zdaj ni treba prositi, dejte obravnavati. Komisar zelo rad pride kaj povedati, tako rekoč vsakmu poslancu želi ustrečiti, ne, in rad bi povedal, ker vidim tukaj moja kolega gospod Šulinu in Bogoviča, da borba proti raku v Evropskem parlamentu ni omejena samo na tiste, ki so člani odbora za okolje. Ne, tudi odbori, v katerih so drugi, imajo tako ali drugače, bi rekel, zvezo z bojem proti raku, kadar gre za specifične teme. Ne. Skratka, MAK je bil že omenjen od leta 2005, deluje ta neformalna skupina, ki ima praviloma člane iz vseh političnih skupin in tudi iz vseh držav članic in zdaj se trudimo, da bi imeli med nami za vsako državo tako enega ambasadorja, ki bi vzpodbujal to, o čemer je prej gospod poslanec Vrtovc govoril, da bi imeli v vsakem nacionalnem parlamentu tako nadstrankarsko zavzeto skupino za boj proti raku. Jaz želim tej pobudi čim prejšnjo uresničitev in seveda veliko uspehov. Seveda moram pritrditi temu, kar je rekel predsednik državnega zbora, dr. Brglez, da je rak hitrejši, kot so naši odgovori. Vemo, če dalje več, ampak rak je še zmeraj bolj dinamičen. Zato je potrebno, da se fronta takvanih deležnikov širi in bolniki in zdravniki ne zmorejo sami opraviti tistega, kar je na tem področju treba narediti. Bi rad povedal, da sem bil danes že na neki drugi konferenci, kot tudi ena od, ja, gospa dr. Dodiko, kjer se je govorilo o življenjskem stilu. In tam sem bil zelo vesel, ker sem videl veliko predstavnikov delodajalcev, se pravi podjetnikov, ki jim je seveda v interesu, da imajo zdrave delavce. Zelo slabo bo Evropa napredovala v smeri najbolj konkurenčnega gospodarstva, če ne bo imela zdravih delavcev in uslužbencev. Se pravi, tega ni treba posebej poudarjati. Ne? In tam sem slišal strani naših in tujih nastopajočih, da bo treba delati več zdravimi, če hočemo preprečiti dotok novih bolnikov. Zdravniki imajo dovolj dela, bi rekel še preveč, onkologi nasploh, kapacitete so zmeraj premehne, torej tudi politiko bo treba usmeriti v to, da bomo investirali v preventivo, za katero pravi, da je najboljša investicija. Ne? Tako da, se pravi, dela nam ne bo zmanjkalo in jaz bi rekel, da nam ne kaže drugega, kot da stopimo skupaj ali še bolj skupaj, ne? Da se to ne zgodi samo, kot se napoveduje v državnem zboru, ampak da tisti, ki vidijo potrebo
po sodelovanju, po solidarnosti, po delitvi znanja, da ti to pač naredijo tudi s podporo države. Kar se zdravega življenjskega stila tiče, bi rekel, pa je treba stopiti tudi najprej do sebe, bi rekel, potem stopimo lahko skupaj, ker vlada seveda ne more odrediti, kaj boš ti jedel ali pil, ne. Lahko ti pa pomaga k zavesti, da je najbolje najprej prevzeti svoj del odgovornosti za zdravje in šele potem klicati državo na pomoč in odločitev za zdrav življenjski stil se splača, predno dobiš neprijetno diagnozo. Zdaj po svetu se že, sem poslušal, danes se pojavljajo preventivne klinike, ki delajo z zdravimi. Ne? In tle mislim, da je seveda velika možnost. Lejte, vidite, da vam vrat veliko povedal, ampak tukaj za mizo je veliko ljudi, ki bi radi storili isto. Ne? Tako da jaz bi zdaj le končal, se zahvalil, da ste prišli in da bomo danes takole poživili oziroma oživili to našo razpravo, kaj narediti proti raku. Vse to bo dragoceno, kar boste povedali, bo tudi dostopno javnosti preko različnih medijskih kanalov, tako da besede ne bodo padle v prazno. Čeprav smo si že večkrat rekli, ko smo prišli skupaj, spet si bomo isto povedali. Ne? Ampak vmes se je mrskaj zgodilo, tudi pri nas se je mrskaj zgodilo, imamo več presejalnih programov, imamo mrsikaj, na kar smo lahko tudi ponosni, imamo pa še seveda naraščajočo incidenco, ne, in vse posledice, ki iz tega izhajajo. Jaz bi rekel, posebej pozdravljam bolnike, to sem na začetku pozabil, zmagovalce in seveda vse tiste, ki jim ni vseeno, kako je z našim zdravjem. Hvala lepa. Hvala lepa, gospod Peterle. Predlagam, da prisluhnemo gospe Mojci Senčar, ki nam bo spregovorila predvsem kot bolnica in kot zagovornica bolnic, bolnikov. Sicer pa je bila tudi sama zdravnica na onkologiji, je predsednica Evrope Done, asociacija, ki se je razvila v prooptimistično gibanje, in pa podpredsednica mreže nevladnih organizacij 25x25. Izvolite. Hvala. En lep dober dan vsem vam. Zagotovo pa najprej iskrene čestitke mojemu sosedu, gospodu Peterletu, za že tretjič pridobljen naj parlamentarc v Evropskem parlamentu na gibanju proti raku. Hvala lepa, to je že inflacija. Ne, to ni inflacija, to je samo potrjevanje, da ste na pravi poti. Seveda, potem pa še hvala lepa za povabilo na posvet s takšnim pomembnim naslovom. Stopimo skupaj in jaz samo upam, da nam bo enkrat le uspelo. Vsi mislimo, da je zdravje največja dobrina, ne zavedamo pa se, kot smo že danes tudi poslušali, da je ohranjanje zdravja pravzaprav dolžnost vsakega posameznika. Ne samo zaradi staranja in tudi zaradi nezdravega načina življenja narašča število bolnikov s kroničnimi nenalezljivimi bolezni, kamor spada tudi rak, ki pa najbolj bremenijo naš zdravstveni sistem. In ravno zaradi tega bi zdravstvena politika skupaj z zdravstvenimi strokovnjaki in civilno družbo bi morala ustvariti za to pogoje in sicer povečati osveščanje o pomenu zdravega načina življenja. Širiti vedenje o zdravju škodljivih hrani in pijači, kajenju, pitju, alkohola, to smo že vse slišali, o pomembnosti redne telesne aktivnosti. Skrbeti za čim bolj čisto življenjsko okolje, vplivati na delodajalce, za čim bolj zdravo in prijazno delovno okolje. Ko pa zbolimo, kaj si takrat bolniki želimo? Dobro delujoč zdravstveni sistem, ki bo upošteval izsledke in možnosti današnje medicine in bo upošteval enakost, solidarnost in pravičnost. Želimo si po vsej Sloveniji
vzpostavljeno vsem dostopno mrežo družinskih zdravnikov, ki bodo imeli dovolj časa, da nas bodo skrbno poslušali, odgovarjali na vsa zastavljena vprašanja, da nam bodo pomagali ali nas napotili v oskrbo potrebnega specialista ali pa tiste zdravstvene ustanove, da bodo postopki hitro stekli. Poleg dobre mreže osnovnega zdravstva pričakujemo načrtovano mrežo zdravstvenih ustanov, kjer bodo bolniki zaradi izkušenosti ustanove najbolje zdravljeni. Pričakujemo načrtovanje in opremljanje s prepotrebnimi, dragimi medicinskimi aparati in nadzor nad njihovo izkoriščenostjo. Vemo, da so mnogokrat ti aparati neizkoriščeni. Od zdravstvenih strokovnjakov pričakujemo, da bodo imeli dovolj časa za vsakega bolnika, da mu bodo na razumljiv način razložili resnico o bolezni, možnostih zdravljenja, odgovarjali na naša vprašanja. Da ne bodo prizadeti, če si bodo bolniki pridobili drugo strokovno mnenje. Da bodo znali povedati slabo novico z veliko mero občutljivosti. In da bo bolnik v najkrajšem možnem času dobil izvide preiskav. Da bodo bolnike in svojce seznanili z možnostmi paliativne oskrbe. Kaj tudi pričakujemo? Pričakujemo, da bodo uredili področje komplementarnega zdravljenja. Saj podatki kažejo, da se 60-80% kroničnih bolnikov, predvsem bolnikov z rakom, zateka tudi v komplementarnih metodah, o katerih pa se z večino zdravnikov sploh ne upajo pogovarjati. Da bodo bolnike seznanili z delom nevladnih organizacij, ki jim lahko pomagajo pri osveščanju o bolezni in njenem premagovanju. Še nekaj si želimo, da ne bodo neusklajenih strokovnih problemov reševali pred očmi javnosti. Nevladne organizacije tudi želimo, da smo vključene v enakopravno preobrazbo zdravstvenega sistema, da se upoštevajo naše pobude in pripombe, če pa ne, pa naj se pove, zakaj se jih ne upošteva. In le, če bomo v resnici stopili skupaj, politiki, zdravstveni strokovnjaki in predstavniki civilne družbe, si prisluhnili, spoštovali mnenja drug drugega, upoštevali možnosti naše družbe, bomo lahko ustvarili okolje, ko človeka, ki bo zaradi bolezni prisiljen vstopiti v zdravstveni sistem, ne bo strah, da ne bodo dovolj hitro in dobro poskrbeli zanj. Hvala lepa. Hvala lepa, gospa Mojca Senčar, za ta zelo poglobljen in zelo človeški pogled na vprašanje raka in bolezni. Kaj pa pravi onkološka stroka? Sprašujem dr. Tatjano Čufar, ki nam bo spregovorila o izkušnjah zdravljenju raka na Golniku. Hvala za besedo, najprej še ene čestitke ponovne gospodu Peterletu za to priznanje. Pa bom kar tako, jaz sem onkolog s 30-letno prakso, trenutno delam na Golniku, sem pa kar zelo aktivna, predvsem v mednarodnih asociacijah in sem imela tudi čast voditi svetovno združenje za onkologijo. Tako da bom izkoristila to priložnost, da ne bom govorila o zdravljenju, če se strinjate, raka na Golniku, ampak bi se raj dotaknila problema, kaj je problem raka, to, za kar smo danes tle, in kako ga lahko v bodočnosti tudi v Sloveniji poskušamo zrelo obvladovati. Mogoče, če gremo kar iz začetnega izhodišča, s svojimi 30 leti izkušenj in veliko znanja in dela predvsem v tujini in pa tudi doma,
Moram povedati najprej eno zelo dobro novico. V Sloveniji je bil rak zelo dobro obvladovan in med najbolje obvladovanimi v svetu. Slovenija je bila prva država, ni bila država takrat, ampak prva, jaz že kar rečem država, kot onkolog si mogoče lahko kakšne manjše nepravilnosti v političnih izrazih privoščim. Prva država na svetu, ki je leta 1950 ustanovila register raka. To si morate zapomniti. Bila je prva država na svetu, ki je imela vseobsegajoč onkološki center. To si morate zapomniti. Bila je prva država na svetu, ki je v izobraževanje zdravnikov na medicinski fakulteti upeljala onkologijo. Bila je med prvimi državami, ki je upeljala specializacije iz posameznih strok onkologije. To zaprav bili smo med prvimi. Preživetja bolnikov z rakom, vedno smo bili nezadovoljni. Mediji, upam, da je danes dotle. Poslanci, upam, da je danes dotle. So bili leta in leta nezadovoljni, ker nimamo dovolj dobrih preživeti. In vedno smo rekli, poglejte slovenska preživetja za celo državo in poglejte italijansko ali francosko preživetje, ki je samo za eno peščico severne Italije, ne za celo. Pa ni veliko razlike. Skratka, res smo bili zelo dobri. Kar se tiče pri zagotavljanju zdravega načina življenja, moramo vedeti, ker če hočemo graditi bodočnost, moramo vedeti zgodovino v tej državi. Tudi pri obvladovanju smo bili zelo dobri. Društvo za boj proti raku, ko sem jaz začela delati v onkologiji, leta 87, tudi dr. Senča se spomne, je imelo pravila zdravega načina življenja in preprečevanja raka. Ne kadi, gibaj se, zdravo jej. Tako da to moramo vedeti. Moramo graditi na tem naprej. Moramo se v tej državi zavedati, da ne začenjamo vse iz aja. Leta 2008, še enkrat hvala tudi gospodu Peterletu in vsem, je bila Slovenija vodilna v Evropi na obvladovanju raka. Mi smo predsedovali, mi smo bili odzor vsemu. Zdaj bo pa treba spet najti prave poti. Mogoče smo nekako zadnja leta preveč zašli v to, da vse nekaj želimo, pa smo mogoče pozabili na eno trdo delo in cilje, ki si jih moramo zelo ozke zastaviti, kaj bomo naredili, kdo bo naredil, da bomo ta tempo držali. Kaj je v tem tempu treba paziti? Ta tempo je, zdaj se pa vračamo, zdrav slog življenja, raka bo v bodočnosti več. To si ne delati odkvar, da ga bo manj. Raka bo več. Tudi, če vsi nehamo kaditi, če se vsi zdravo prehranjujemo in gibljemo, bo raka več, ker bomo starejši in ker ga več odkrivamo. Seveda pa to nikakor ne pomeni, da ni zelo pomembno, kar se je Evropska skupnost opozorila na konferenciji o raku, kar je OZN leta 2011 je bilo v Združenih narodih prvič tema neprenosljive kronične bolezni, ena od njih rak. In na politično agendo, kot je rekel gospod Peterle, je v OZN-u na svetovnem merilu so šle neprenosljive bolezni. Rak je prvič stopil na politično agendo sveta. Takrat so se tudi tam že te cilji sprejemali in absolutno je treba zdrav način življenja, to moramo slediti, če hočemo raka obvladati in jaz mislim, da je tu dosti iniciative, veliko vas je, veliko je bilo narejenega in seveda je treba o tem še ozaveščati, da bo ta način še bolj zdrav. Predvsem mlade, jaz vidim v šolah problem, mladi kadijo, to ni prav. Če ne bomo kadili, če bomo zdravo jedli, če se bomo gibali, bo raka manj v relativnih številkah. Še vedno pa ga bo zaradi staranja veliko. Zato more in zaradi več odkrivanja, zato mora vsaka družba, tudi Slovenija, tu je stvar tudi civilne iniciative, skupaj z stroko potem slediti, da bomo ob tem, ko bomo skrbeli za zdrav način življenja, skrbeli tudi, to je pa tudi OZN opozoril, za zgodnje odkrivanje bolezni, predvsem rak, bolj ko je zgodaj odkrit, večja je možnost, da se ga učinkovito zdravi, da bomo poskrbeli za doznanje, ne samo za hiše in aparature, za ljudi, ki imajo znanje, za ljudi, ki imajo vizijo, ki nas bojo znali seveda poslušati in se z nami pogovarjati, ampak tudi najbolje zdraviti.
in da bomo imeli dostop do zdravil. Potem pa še ne nazadnje, poleg vsega, mislim, da je to zelo važno in bi se mogla Slovenija zavedati. V Sloveniji je ta trenutek, mislim, da 3% ali 4 prebivalca so preživeli od raka. Tisti, ki so se srečali z diagnozo in morajo živeti. Cel svet opozarja, s tem, ko bo raka več, ko bo zdravljenje bolj učinkovito, mi raka ne bomo eradicirali, ampak bomo mogli ljudi, ki so v zdravljenju od raka, vrniti v polno življenje in jim nuditi rehabilitacijo. Skratka, še zadnje je potem tisto, tu pride tudi zdrav način življenja. Ljudje, ki so nikoli že imeli raka, imajo večje tveganje, da ponovno dobijo raka, imajo večje tveganje za druge bolezni. To se pravi, družba bo mogla veliko narediti na področju, da se bojo te ljudje vrnili v življenje, da se bo promoviral zdrav način življenja, pa tudi seveda njihova oskrba, tako za možne druge bolezni, kot tudi psihosocialna oskrba. Tako da mislim, da je treba zelo širok pogled na to v Sloveniji ustvariti in imeti eno fronto ljudi, ki bo na tem delala nikakor samo stroke, zato zelo podpiram te iniciative, da se seveda tudi absolutno politika, poslanci, tujini ponavadi rečejo, kaj pa je glavno delo politikov in poslancov v 21. stoletju, ja to, da skrbijo, da bojo ljudje zdravi, da bojo pravilno oskrbljeni, če bojo zboleli, da bojo za šolstvo skrbeli, ni več tok stvar se samo s politiko ukvarjati, tako da jaz mislim, da bo tudi v Sloveniji to dozorel in da bojo skupaj stroka, civilna družba, politika nekako stopila en korak naprej in ne dela ta še nadaljni preskok pri obvladovanju vseh kroničnih bolezni, ne samo raka. Hvala. Hvala lepa, dr. Čeferjeva. Gospod Bruno Sedevčič, integrativna medicina si počasi utira pot v naš prostor. Kaj nam prinaša in kako se ta veja medicine uveljavlja v Sloveniji? Pozdravljeni. Najprej hvala za povabilo in seveda tudi čestitke strani moje osebne in pa Združenje za integrativno medicino Slovenije gospodu Peterletu. Vprašanje, ki je bilo zastavljeno, je lahko zelo pisano. Jaz bi najprej predstavil Združenje za integrativno medicino in v bistvu cilje in poslanstvo. Združenje za integrativno medicino Slovenije je bilo ustanovljeno leta 2012. Takrat je bilo 143 ustanovnih članov, danes imamo pa približno 1200 pridruženih članov. V združenju imamo prostor za zdravnike in pa za zdravilce. Zdravilce kredibilnih metod. Kaj je zdaj kredibilna metoda, me boste vprašali? Če medicina, za katere dosežke vemo, da vsak dan napredujemo in sem hvaležen, da imamo tudi v Sloveniji tako dobro zdravstvo, kot ga imamo, mediji namreč premalokrat poročajo o dosegu slovenske medicine v svetovnem merilu. In če ima medicina kot neko krovno merilo, tako imenovan evidence-based medicine, potem se Združenje za integrativno medicino zelo nekako distancira od metod ali pa od terminov alternativno komplementarno. Mi se raje obračamo z izrazom dopolnilne metode zdravljenja. Kjer pa so tiste dopolnilne metode zdravljenja, ki so kredibilne, ki dejansko vplivajo na nek potek zdravljenja ali pa ki pripomorejo? To je pa zdaj tisto vprašanje, katerega skušamo skupaj z Evropskim združenjem za integrativno medicino in tudi z svetovnim združenjem nekako dosežiti oziroma si odgovoriti na to. Problem je tukaj namreč v razumevanju. Kaj so znanstveni dokazi? Ali je znanstvena, ali je znanost ena sama, ali je znanost tista, upam, da me ne boste narobe razumeli, če bom mečken cinično izpadel, ali je znanost samo tisto, kar medicina sprejema kot znanost? Jaz moram omeniti, recimo, pa to je zgor kot plastičen primer, recimo bioresonanca. Bioresonanca se izvaja na medicinskem pripomočku. Medicinski pripomoček, če želi imeti registracijo, mora imeti ozadje klinične, predklinične študije in vsakoletne klinične evaluacije. Se pravi, neki znanstveni dokazi so. Združenje za integrativno medicino ima svoj strokovni svet kot najvišji organ. Sestavlja ga 21 zelo, zelo uglednih in eminentnih slovenskih zdravnikov, profesorjev, primarjev, od katerih so trije tudi svetniki, oziroma višji svetniki, pardon. Kako si utiramo pot?
Zelo težko, čisto iskreno rečeno. Zakaj je zelo težko? Zaradi tega, ker enostavno ne najdemo sogovornika. Tako kot sem prej rekel, problem je v razumevanju. Ampak moramo ostati optimistični. Jaz bi zelo rad uporabil tudi določene stavke, ki so jih predgovorci in predgovorke uporabile. Zlasti mi je bil všeč dobro delujoč zdravstven sistem z enakostjo, solidarnostjo in pravičnostjo. Zakaj to govorim? Zaradi tega, ker mi v Sloveniji imamo aktualen zakon o zdravilstvu iz leta 2007. Zakon sam po sebi tudi funkcioniral, če bi ga seveda izvajali. Ampak to je zdaj danes, situacija je taka, bom spet uporabil plastičen primer. Nekdo, ki po vseh kriterijih opravi izobraževanje za določeno zdravilsko metodo in potem ali je po strokovni izobrazbi oziroma po svoji izobrazbi iz medicinske fakultete ali je pa to pač mora opraviti ta nacionalni izpit iz zdravstvenih osebin, spravo vse opravi. To je enako, kot da bi jaz delal izpit za avto, naredil bi vse, kar mi pač ustrezen organ zahteva, ampak izpita pa ne bi dobil. To je danes stanje v Sloveniji. Da je zadeva mogoče še mečkem bolj kritična, je pa zadeva sledeča in sicer zdravstveni inšpektorat kot ta organ, ki preganja ali pa kontrolira, pa prej bom rekel preganja, pa spet ne želim, da sem razumljen kot cinično, nekako preverja samo 568 uradno registriranih zdravilcev v Sloveniji, leta za letom ene in iste. Mi pa vemo skupaj z Ministrstvom za zdravje, da je teh zdravilcev takšnih ali drugačnih približno 20 tisoč. To je realno stanje v Sloveniji. Kaj je pa višek te, v bistvu, zakaj je pa stanje tako alarmantno? Zaradi tega, ker moji prijatelji, moji sorodniki, vaši prijatelji, vaši sorodniki, sodelavci, ki hodijo na takšne in drugačne metode zdravljenja, zaradi tega umirajo. In nihče jih ne kontrolira, tiste, ki to izvajajo. No in to je tudi poslanstvo Združenja za integrativno medicino Slovenije, da se vzpostavi nek kontrolni organ, da se vzpostavi neka regulativa, da se pove, kaj so tiste kredibilne metode skupaj seveda z vsemi medicinskimi znanji in da se jih to postopoma uveljavlja tudi v splošni zdravstveni sistem v Sloveniji. Mi ne bomo nič drugačni kot v ostalih državah. Tudi ostale države to prakticirajo ene bolj, druge manj. Zadnji primer je, ne vem, pa ne želim reklamirati, ampak zavarovalnica Merkur zadnje dva meseca trži ravno to zdravstveno zavarovanje z nekim posebnim paketom, kjer lahko dobite povrnen tudi zdravljenje s homeopatijo v Avstriji. Vse imamo tudi v Sloveniji homeopate. Ampak to je stanje. Zakaj? Od leta 2007 smo mi nažalost zamenjali čist preveč ministrov za zdravje. Noben pa ni imel časa, razen tistih, ki so bili pri sodelovanju, takrat, ko se je zakon sprejemil, da bi se za isto misel usedli pa pogovorili. To je stanje. Pa še enkrat se bom vrnil na tisto temo ljudje, pa zaradi tega, ker se vračajo iz dneva v dan v roke šarlatanov, mazačev, poimenujemo jih, kakor želimo, pa umirajo. In ne samo, da umirajo, tudi marsikera družina se znajde na robu finančne stiske zaradi tega, ker so te cene nekontrolirane, ker so te cene absurdne. In to ni prav. Vemo pa iz primerov, da so določene dopolnilne zdravstvene metode delujoče. Tako kot medicina, jaz imam tukaj le žurnal komplementarne in integrativne medicine, to je svetovnega formata, tukaj noter je znanost, tukaj noter ni nekaj izmišljeno dejstvo, tukaj ne govorimo o polaganju, ne vem, kamnov, tukaj govorimo o znanosti, o znanstveno preverjenih metodah. In tako kot sem omenil, jaz sem zelo optimističen in jaz tudi upam, da bomo čim večkrat se sestali v takšni ali pa še širši obliki, da bomo čim več o tem govorili, da se bomo čim večkrat skušali razumeti, da bomo radovedni na tem področju in da bomo v nekem doglednem času za dobro vseh nas ta sistem tudi uredili. Uredili tako, da bomo imeli vsi pravico pri splošnem zdravniku
vprašati, poslušajte, kaj pa bi bilo, če bi se še jaz, ne vem, zdrav še z bioresonanco in da jaz ne bom tako etiketiran, zaradi tega, ker pač se bom obrnil na neko mazaštvo. Kaj pa bi bilo, če bi jaz šel, ne vem, rečemo na bioenergijo, pa da ne bom etiketiran ali pa da, da ne bom drugače obravnavan. Samo ustrezen pogovor pa razumevanje. To je tisto, za kar se mi zavzemamo in jaz verjamem, da bomo stopili skupaj v čim večjem številu in da se bodo to za dobro vseh nas uredili v nekem doglednem času. Upanje vedno ostaja. Hvala. Hvala lepa. Torej, odprli ste področje in temo, zaradi katere smo to danes tukaj, stopimo skupaj. Upozorili ste, da nimate sogovornika in če se bo to delo nadaljevalo v tem stilu, kot smo danes zastavili, bomo stopili skupaj in boste imeli sogovornike. Doktor Metoda Dodik-Fikfak, direktorica Inštituta za medicino dela pri UKC Ljubljana. Kako pa vi vidite? Jaz pokrivam področje, ki je področje medicine dela. Sicer sem tako imenovani epidemiolog dela in okolja. Moja raziskovalna specialnost je iskanje vzroka za nastanek, tudi za nastanek bolezni, v tem primeru tudi nastanek raka. Jaz bi rada povedala, da je to področje, ki ga tudi danes še nismo slišali, da bi ga kdorkoli omenil. Gre za to, da so naši ljudje, tako kot drugi v svetu, definitivno izpostavljeni ogromnim karcinogenom na svojem delovnem mestu, to pomeni snovem, ki povzročajo raka. V prvi skupini karcinogenosti to so snovi, ki so potrjene kot rakotvorne, tako za strani za živali kot za ljudi, imamo več kot 70 snovi. In lahko vam zagarantiram, da so naši delavci izpostavljeni praktično vsaki od teh snovi. Problem je, da večina ljudi ne ve, da so izpostavljeni. Problem je tudi, da njihovi zdravniki tega ne vedo. Zakaj ne? Zato, ker je latentna doba, to je čas od prve izpostavljenosti te snovi, pa dokler zbolijo, lahko tudi 40 let in več. Prva taka snov, ki jo v Sloveniji najbolj izpostavljeni so bili in na žalost so še vedno in se strahotno trudimo, da bi ozavestili ljudi o načinu, kako naj se ravnajo s to snovjo, je, kot veste, azbest. Od časa, ko je bil vzpostavljen register raka, do danes smo odkrili več kot 500 mezoteliomov, rak, kjer težko govorimo o preživetju. Na en mezoteliom pa imamo 3 primere pljučnega raka, ki ga lahko pripišemo azbestu. Če torej se štejete številke, boste videli, da so ogromne. To je samo eden od karcinogenov. Imamo jih pa, kot sem rekla, več kot 70. Problem je, da se s karcinogeni neodgovorno dela. Prvič, v tovarnah sploh ne vemo, da jih imamo. Nihče jih ne zapiše. In drugič, tudi če jih imamo, pozabimo, da jih imamo. Izjemno redki so karcinogeni, kjer je latentna doba kratka. To pomeni 2 leti. Vsi drugi so več kot 15 let. Če gre pa še za neprimeren stil življenja, potem je pa kombinacija karcinogena z delovnega mesta in načina življenja velikokrat se množi njihov učinek. Znani epidemiologi trdijo, da je v 60% vseh rakov so udeleženo tudi okolje. Torej, moj apel dejansko je, da se v ocenah tveganja pišejo karcinogeni, drugič, da državo očistimo karcinogenov, ki so nekateri trajni in da se ne obnašamo neodgovorno do njih. In tretjič, da seveda se tega ogromno je neznanja, da se podučimo. Še na eno stvar bi rada opozorila.
Mogoče se za trenutek vrnem. Samo en primer vam povem. Zadnji dve leti se intenzivno trudimo, da bi ozavestili občinske može, da je odlaganje cementa azbestne kritine, ki je v Sloveniji še vedno od 30-70% kritine cementa azbestne, Ptuj ima 30, Primorska ima 70, Primorska ima bistveno manj, da bi občine subvencionirale oziroma plačale v celoti odstranjevanje kritine. Ne odstranjevanje, odlaganje kritine. Mimo grede, eno odlaganje ene strehe stane slovenskega človeka od 350 do 750 evrov. Več kot povprečna slovenska plača. Zdaj mi pa povejte, kdo se bo odločil, da bo varno odstranil kritino, če samo odlaganje toliko košta. Zato imamo vedno nova odlagališča. Toliko, kot jih spucamo, več novih nastane. Po celi Sloveniji. In tako gre, pravimo temu, circulus viciosus, začarani krog. Govorim samo o eni snovi. Še na eno stvar bi vas rada opozorila. Naredila sem analizo, kakaj je razlika v bolniškem staležu, v teži rakave bolezni, pri tistih, ki so zaposleni pri privatnikih in tisti, ki so zaposleni v javnem sektorju. Razlika je ogromna. Teža bolezni ljudi, ki so zaposleni v privatnem sektorju, je bistveno večja. Razlaga je zelo preprosta. Ljudje, ki so v privatnem sektorju, si preprosto ne dovolijo iti, ko prve znake opazijo k zdravniku, niti tako daleč, da bi jim bolezen odkril. Zato je teža bolezni, ta istih rakov, praktično neprimerljiva med javnim in zasebnim sektorjem. Hvala lepa za enkrat. Gospod Igor Ogorevc, Planet zdravja ima svoje enote po celi Sloveniji. Torej, se očitno ljudje zelo obračajo na vas. Povejte nam, prosim, kakšne so vaše izkušnje. Ja, hvala za besedo. Jaz bi gospodu Peterletu se sicer ponavljam, ampak še enkrat čestitev za to več kot zasluženo nagrado. Ja, dejstvo je, da mi imamo svoje poslovalnice po celi Sloveniji, kar 6 jih je, plus ostali tudi franšizne naše poslovalnice, ukvarjamo pa se absolutno z preventivo. Ne? Mi dva ženo sva naredila oziroma izumila, kakorkoli želite, tudi lastno metodo ugotavljanja stanja telesa in predvsem tudi popravljanja telesa na izključno naraven način. Se pravi, kako je to? S hrano. Kajti prišli smo do zaključka, da največji problem zahodne civilizacije je prav način prehrane. To mislim, da je neizpodbitno dejstvo in jaz zelo pozdravljam, mislim, vsa razmišljanja, da so strehe krive za raka. So, tudi, ampak to je tako majhen del ene velike celote, enega velikega problema, da pozdravljam to. Ne? Pozdravljam to ugotovitev, je pa to zelo majhen del celega mozaika. Ne? In mislim, da se s tem prav, da se ukvarja, na vsak način pa ni dovolj. Ne? Poglejte, kaj ti dejstvo je, da če ljudje uživamo več kot 5% beljakovin živalskega izvora od skupnega vnosa hrane, to povzroča pregrevanje telesa, se pravi dvig naše telesne temperature. Tukaj smo pa že pri osnovah fizike v našem telesu in od tukaj izhajamo, kajti to je izhodišče, to je bistvo, se pravi funkcija našega telesa, funkcija organov in žlez. In kadar je funkcija porušena, je porušena tudi cirkulacija v naših telesih, se pravi cirkulacija kardiovaskularnega sistema in limfnega sistema. Nažalost ugotavljam, da se medicina z limfnim sistemom prav sramotno malo ukvarja, ne? Čeprav je limfni sistem neprimerno večji in bolj pomemben
del človeškega telesa, kot je kardiovaskularni sistem. Tudi to je ena od težav. Ne? In največja izpostavljenost vsem alergenom je prav prevelik vnos živalskih beljakovin. Kaj so živalske beljakovine? Meso, mesni izdelki, mleko, mlečni izdelki in jajca. Absolutno tukaj ne smemo pozabiti na prisotnost vseh pesticidov v hrani. Ne? To je vpliv okolja, ampak to je vpliv okolja, ki smo si ga zakuhali sami, pa če se to priznamo ali ne. In politika je tukaj zato, da to prisluhne in išče rešitve. Ne? Pa ne se slepiti, rešitve so znane, rešitve so možne. Če pogledamo samo knjigo Kitajska študija, katera govori o vplivih hrane na nastanek rakavih obolenj. To je knjiga, katero so pisali zdravniki in zajema študije, katere so trajale 40 let. Mislim, da tukaj ni ugovora in strani stroke tukaj ni ugovora, zato ker ga ne more biti, da se pa v tej knjigi ne govori, dovolj je pa drugo dejstvo. Ne? In naša metoda, naše popravljanje telesa izhaja prav iz telesne temperature. Kajti dejstvo je, če pogledamo iz naše prakse, če pomerimo rakastemu bolniku, naprimer ženski, ki ima raka maternice, če pomerimo v preponah, se pravi v dimlah, telesno temperaturo, je med levo in desno stranjo, se pravi na teh nekaj centimetrih razlike, tudi do 3 stopinje Celzija različna telesna temperatura. In to je osnova cirkulacije limfe in krvi. S tem se medicina ne ukvarja. Medicina se ukvarja z enim majhnim delom probleme. To je ena rakasta celica ali pa skupek rakastih celic. Nas pa zanima, zakaj do tega pridem, predvsem kako to učinkovito poceni pomagati telesu, da to premaga samo. S tem se ukvarjamo in tukaj moram povedati, da v Sloveniji, tako kot je gospod Sedevčič povedal, naletimo na kar malo morje težav, administrativnih težav, zakonskih ovir, namernih podtikanj. Lahko rečem, da mi smo bolj poznani v tujini kot doma. Kajti našo metodo izvajajo zdravniki v Švici, v Italiji, na Slovaškem, v Grčiji, na Japonskem in še marsikje druge. Da smo pa pri nas uverani, je pa tudi stvar politike in jaz sem skrajno vesel in zadovoljen, da bomo končno, upam, stopili skupaj. Zakaj? Za dobro ljudi. Kajti medicina je samo ena. Medicina je tisto, kar pomaga. Ne glede na to, s katere smeri pride. Tukaj bi uporabil eno kitajsko modrost, ne, katera pravi, saj ni važno, kakšne barve je maček, važno, da lovi miši. Hvala lepa. Hvala. Specialist kardiologije Tomislav Majič, prihajate iz Term Šmarješke Toplice, kjer ste med drugim uvedli prečiščevanje s postom in sploh ste promotor zdravega načina življenja. Ne? Dobar dan, lepo pozdravljeni. Hvala za povabilo, gospod Peterle, in čestitam za nagrado, vas sem pa vse pozdravil, lepo pozdravljam. Sem kardiolog, potem se pa lahko sprašujete, kaj to ima veze z zdravljenjem oziroma z preventivo rakavih obolenj, ampak kot kardiolog se ukvarjam s preventivo, zdravljenjem in rehabilitacijo bolezni srca in ožilja, ki sodijo tudi kot rak v kronične, množične, nenarazljive bolezni. Torej, tudi vzročna povezava je enaka, a to je okolnostni dejavnik. To so množične bolezni, to je prava epidemija in kako pa zajeziti to epidemijo, ker medicina sama nima odgovora na to, ker se medicina uglavnom ukvarja z zdravljenjem in bolj malo se pa ukvarja z preventivo te bolezni, ker tudi če bi se ukvarjala, to je bolj individualni pristop, torej usmerjena je ta preventiva samo na določeno skupino, torej na skupino ogroženih. Drugi
pristop, ki je bolj učinkovit, je pa populacijski pristop, to je promocija zdravja. In na tem je treba delati. Glede promocije zdravja pa v to se mora vključiti celotna družba. Od krajevne skupnosti, od širše skupnosti, potem od različnih društev, laične populacije do strokovne populacije, potem pa različna združenja, i laična združenja, i strokovna združenja, a v prvi, pa tudi duhovniki, pa ekonomisti, a v prvi vrsti zato so pomembni politiki in mediji. Kaj pa politiki lahko naredijo v tem smislu? Največ, ne? Ker to je populacijski pristop, torej pristop celotni populaciji in to, kar se tudi začenja pri nas, a to je, da se izdela en tak načrt, plan zdravje prehrane. Pri tem je pa zelo pomembno, kakšna je priprava, pridelava hrane in potem je pa zelo pomembno tudi kakšna je to živinoreja, kakšno je kmetijstvo, da se bolj pristopa k pripravi zdrave hrane, torej organske hrane. Drugi pa pomembni dejavnik, da se ljudem omogoči, da ustvarijo taj zdrav življenjski slog in da se to tudi popularizira. A tisto, kar bi morda bilo zelo pomembno v tem trenutku, tudi da se tako kot je za rakava bolenja, da se označi, da je kajenje škodljivo, tako bi tudi trebalo označiti tudi so hrano, da vsebuje pač te kancerogene oziroma rakotvorne snovi in da ni dovolj, da se samo piše ej, ampak da se tudi točno določena snov označi in da se označi kot rakotvorna snov. Ker veliko je teh rakotvornih snovi. Ena študija, pred kratkim, to ste me vi malo spomnili na to, ena študija je delana z raziskava, pri dojenčki su ugotovili, pri novorojenčki su ugotovili, da se u krvi nahajalo več kot 100 različnih rakotvornih snovi. I sve to lako upliva, to nije to samo ena, ampak veliko rakotvornih snovi, ki lako tudi bistveno vplivajo pri nastanku raka. Če bomo pa vsi delali tako, potem pa na promociji zdravlja, torej da spodbujamo zdrav življenjski slog, potem bomo pa vsi skupaj lahko v tem smislu nekaj naredili. Sami posamezniki pričakovati od medicine, da reši te probleme, pa to je iluzorno pričakovati. Hvala. Hvala lepa. Tudi Zavod Preporod s gospodom Marjanom Videnškom na čelu si je zadal promocijo zdravega načina življenja za svoje vodilo. Izvolite. Hvala lepa za povabilo. Sem počaščen, da pred takšnim skupom lahko spregovorim par besed. Jaz nisem zdravilec, nikogar nisem pozdravil, ne ukvarjam se z zdravljenjem. Lahko pa rečem, da imam 23-letne izkušnje na področju zdravega načina življenja in predvsem v praksi sem priča, kaj se dogaja, če ljudje res zdravo živijo, se dosledno usmerijo v zdrav način življenja. Do tega sem prišel na osnovi svoje lastne izkušnje, ko sem kot športnik je mislil, da zelo zdravo živi, spremenil način življenja po resnejših težavah in zdaj že 23 let nekako opazujemo, kaj se dogaja. Glavno, kot smo slišali na začetku in večkrat zdaj, če govorimo o raku, pa diagnoza niti ni pomembna, v bistvu je bolezen samo ena, ne? Kronična obolenja so končni štadij razvoja bolezni. Kot smo prej slišali, raka ne bomo nikoli dohiteli, ampak z zdravim načinom življenja, ki ga vsi priporočate, ga pa verjetno lahko res v veliki meri
prehitimo in se izognemo mnogim nepotrebnim primerom. 10 let že vodimo take skupinske programe, wellness programe, šola zdravega načina življenja, ki v praksi zahteva dosledno usmeritev zdrav način življenja. Ne gre za zdravljenje. Ampak ljudje se odločijo, da korenito spremenijo način življenja, recimo za 10 dni, 3 tedne, 4 tedne. Seveda, prva faza je zagotovo posvetovanje svojim osebnim zdravnikom, če je pač človek deležen kakršnekoli obravnave, da se ne bi kaj zamudilo in tako naprej. A ne? Ta sledna usmeritev je pa zanimiva, ljudje se usmerijo v zdrav način življenja, stacionarno v hotelu, 10 dni take športne programe imamo. Se pravi, ko se zberemo, a vidite, ne deluje potem neki čudežna hrana, čudežni napitki, čudežne telovadne vaje, ampak ključno pri tem je, da vse slabe razvade so ostale zunaj. Ljudje ne pijejo, ne kadijo, ne jedo mesa, preveč mesa, ne jedo rafinirane, prečiščene hrane. Rafinirana, prečiščena hrana na čelu z belo moko, sladkorjem, sta tudi zelo pomembna dejavnika, ker to je razvrednotena hrana. In zahodni svet jo uživa veliko preveč, zato je tudi incidenca bolezni čist drugačna kot pa na Daljnem vzhodu. Ljudje ne ponočujejo, odmahnejo se od stresa in tako naprej. In vse te navade takoj zamenjajo z dobrimi. Imajo možnost, da se naspijo, niso izpostavljeni stresom, jutranja telovadba, sprehodi, rastlinska prehrana oziroma sokovi, zelenjavni prevredki, čaji, kar za krajše obdobje organizmu čudovito omogoča, da se lepo očisti, rastruplja, regenerira. To je krajše obdobje, ne, da mora se tako živeti daljši čas. Ampak učinki se pa že pokažejo zanesljivo v 5 dneh, 10 dneh, ljudje potem 3/4 pol navdušeno podaljša, 3 tedne, 4 tedne in tako naprej. In tu se res pokaže v bistvu, kako pomembne so okoliščine. Ne? In za preventivo so ključne okoliščine, zakoni narave. Vse posod so zakoni. Pogledamo v fiziki. Pod določenimi okoliščinami ladja pluje, pod drugimi okoliščinami potone. Ravno tako mi imamo z določenim načinom življenja, prehranjevanja, telesne aktivnosti, stres, izpostavljenost kancerogenom in tako naprej, imamo lahko zdravje, če te okoliščine zamenjamo, preveč hrane, napačna hrana, procesirana hrana, stres, hitenje, zamere, jeze, se zdravje kvari. In tu se mi zdi, lahko prehitimo in presekamo razvoj bolezni. Pa ni važno, kako se leta imenuje. In zato je v preventivi resnično so izredne možnosti. In vnetja vidimo, to je vsem poznano, so skupna točka vsem kroničnim obolenj, vnetja. In tu se da ne pride do vnetij, z načinom življenja mi vplivamo, da ne zlorabljamo organizma, da ga ne zastrupljamo prekomerno, da omogočimo organizmu, da redno vzpostavlja ravnotežje. To pa edino s preventivnim, zdravim, življenjskim slogom. Ali wellness programu, če rečemo, dr. Dun, ki je snoval wellness, seveda wellness se zdaj misli, aha, to je razvajanje. Ampak izvorno wellness, naravna, polnovredna prehrana, gibanje, psihološki wellness in tako naprej. Ne, tako da vse nas vodi do preventive, kot je bilo tu že na začetku in skos največkrat ponovljeno in jaz sem prepričan, da tu se resnično da prav narediti. In korak do tega, kot ga jaz vidim, zahec sem šel na internet pogledati, pa sem vtipko na Google, vzroki bolezni niso poznani. In skoraj za vse tako imenovane bolezni piše, da vzrok ni znan. Mi moramo jasno opredeliti najprej vzroke, zakaj pride iz ravnotežja, pod katerimi zakonitostmi. In potem se moramo zavedati, da imamo mi sami največjo odgovornost, ker večina ljudi žal še vedno misli, da bo nas nekdo pozdravil, da jaz živim lahko kakorkoli, pa bo me nekdo pozdravil. Medicina čudeže dela, ima rešitev, jaz verjamem, za vse hude akutne primere zaplete. Ampak ne more me pa ohranjati zdravega, če jaz pijem, kadim, imam 30 kg večne teže, se ne gibam in tako naprej. Tu je pa smer vzgoje,
v dosledno usmeritev zdrav način življenjskih slog in da spodbudimo, da se sami zavedamo, da politika spodbuja in stroka ljudi, da je zdravje, da je bolezen v prvi vrsti moj problem. Seveda mi bojo pomagali vsi medicina in ostali, ki imajo, ki lahko na različne načine. Ampak da se mi zavedamo, potem bo zagotovo priliv, prihod novih bolnikov, če dalje več. In smo priča tisočem ljudem, ki so spremembo načino življenja, ne glede na diagnoze, si popravljali zdravje. In tudi izhodišče mora biti, da mi krepimo zdravje. Jaz bi ta termin osebno zamenjal boj proti raku. Kamor se borimo, stalno je nek odpor. Ampak moramo zdravje krepiti, ker človek ne more biti bolan in zdrav istočasno. In če krepimo zdravje, simptomi izbunevajo, izginevajo. Lahko. Če ni prepozno, ni to čudežna rešitev za vse primer. Medicina, tudi kaj drugega, bo stalno potrebno. Ampak z lastno odgovornostjo mi lahko izredno veliko naredimo. In veliko ljudi tudi v Sloveniji je priča, tudi tukaj vas vidim, vas precej stoji takih sedi, ki imate izkušnjo s tem, ki ste in s pomočjo medicine in z neko dosledno usmeritvijo ste veliko napravili. In zelo zanimivo bi bilo, če bi še oni kaj povedali, ampak bo verjetno v drugi priliki. Tako da razumete izhodišče tega. Jaz sem prepričan, to je prava pot in sem počaščen za tu povabilo, tudi v Evropskem parlamentu, da smo o tem lahko spregovorili. Tako da jaz sem prepričan, da tudi civilna javnost se sama zaveda, da moramo mi tudi nekaj napraviti, ne moramo čakati, da nas bojo drugi pozdravili. Lahko nam pomagajo, ampak največ pa lahko sami naredimo. In ta prizadevanja bojo zagotovo 100% obrodila sadove. Hvala lepa za pozornost. Hvala, gospod Videnšek. Zanimivo pa bo slišati tudi prispevek gospoda Miloša Židanika, ki je sicer specialist psihiatrije. Izvolite. Hvala. Jaz sem sicer pripravil enih par slajdov na PowerPointu. Aha, super. Zakaj mogoče jaz kot psihiater? Vse kronične bolezni s slabim potekom zelo pogosto spremlja tudi depresija in anksioznost, tam nekje v 65% in zato se jaz srečujem z istimi ljudmi kot onkologi, kot internisti, kot vsi ostali. Tudi z samim zdravljenjem. Danes smo dosti govorili o teh osnovah zdravega življenja, mogoče tisto, kar kolegi še niso govorili, pa je meni osebno pomembno je, da je eden izmed stebrov zdravega življenja, da so tudi zdravi medosebni odnosi, ker to vodi v eno psihično zdravje. To je na našem trgu, kolega prej je govoril o kitajski študiji, mene je kitajska študija tudi prepričala. Gre za ameriškega raziskovalca, ki je dokazal, da hrana brez živalskih beljakovin, da je najbolj zanesljiva preventiva pred številnimi boleznimi sedanjega časa, zahodnega sveta. In sicer pred debelostjo, pred srčno-žilnimi zapleti, pred demenco, pred avtoimunimi obolenji in pred rakom. Teda to je zelo pomembno sporočilo, ki je na voljo vsem nam. Zraven sem dal še Esel Stina, to je en ameriški zdravnik, ki se ukvarja z zdravim življenjskim, oziroma ki je v bistvu ljudem, ki so bili na listi za operacijo na srcu, zniževal holesterol s pomočjo zdravil in s pomočjo prehoda na vegansko hrano. In po letu dni ni bilo več potrebe po operacijah. Jaz sem potem razmišljal o tem, ali je ta kitajska študija, o kateri se je, ki sem jo naenkrat imel v rokah, pa se med študijem o njej nič ni govorilo, pa tudi sicer v naših krogih ne, ali je to nekaj čudnega, nenavadnega in sem potem se usedel na Medline, se pravi naš medicinski brkljalnik in prašal se in začel iskati, kaj pravijo drugi kolegi. Ne? In sem videl, da bi se dalo kitajsko študijo napisati brez Campbella. Zanimiva raziskava je bila narejena, ko so bili ljudje na trotirni antihipertenzivni terapiji, se pravi na zdravili za zniževanje krvnega tlaka,
in so šli na post srednjega časa, tako kot dela moj kolega na levi strani, in potem so prišli na vegansko hrano. Po tem ukrepu nihče več ni potreboval teh zdravil. Sladkorna bolezen, veganska hrana je najboljša preventiva. V tej raziskavi, ki sem jo tu dal, vidimo veliko število ljudi, ne? 8400, trajala 17 let. Samo s pomočjo veganske hrane kot najpomembnejši zaščitni dejavnik. In tudi boljša kot priporočena sladkorna dieta v smislu zdravljenje sladkorne bolezni. O raku smo že govorili, o osteoporozi ravno tako velja neko prepričanje, da več mleka, ko bomo popili, ker ima mleko dosti kalcija, da to pomeni eno zaščito in eno zdravilo za osteoporozo, pa ni tako. V državah, kjer se največ mleka prodaje, mlečnih izdelkov, je največ zlomov kolka. Ne? In tudi ta raziskava smo videli, ne? Na 35.000 moških, starejših od 50 let, večja je bila verjetno za zlome kolka. Pa tudi pri drugih bolezni ledvic, predvsem črevesja in revmatoidnega artritisa. Izjemno pomembno je pa tudi psihično zdravje. Pitagora je rekel, dokler bodo ljudje klali živali, tako dolgo se bodo klali med seboj. In mi vidimo, koliko agresije je med ljudmi v današnjih družbah po celem svetu, samo prižgemo televizijo. In ljubezen je tista, ki lahko to destruktivno agresijo neutralizira, čisto nič drugega. To govorim tudi na podlagi psihoanalitičnih teorij, ne samo svojega občutka. In izjemno pomembno je tudi vprašanje empatije. Če jaz vgriznem v zrezek, moram narediti nekaj s svojim procesiranjem informacij, s svojo empatijo, da lahko v to vgriznem, da ne vidim živali, ki je dala življenje za to. In potem prihajamo do tega, da v naši državi se srečujemo s takšnimi slaboumnostmi, ko piše, da je klobasa ustvarjena s polno mero ljubezni. To je nemogoče. Klobase so ustvarjene z mučenjem in zlorabo živali. In ne nazadnje, izjemno pomembno sporočilo odnos do našega okolja. Kot vidimo, vegan potrebuje za svojo prehrano 67 kvadratnih metrov, vegetarijanec 3-krat toliko in vsejed 18-krat toliko zemlje. To pomeni, da z prehodom na vegansko hrano bi mi lahko preprečili lakoto na svetu. Da ne govorim o smeteh, recimo Perutnina Ptuj proizvede dosti več smeti kot celo mesto Ptuj. In verjamem, da se zavedate, da je največji vir toplogrednih plinov ravno živinoreja. Bral sem en članek, da samo s prehodom na vegetarijanstvo, da bi prihranili 40% pitne vode. Teda, to so pomembne vsebine in sem zelo hvaležen imenu tega skupa, ker ja, res je pomembno, da se zberemo vsi skupaj. To ni stvar samo zdravstvenega ministrstva, ampak tudi kmetijskega ministrstva, da se načrtuje politika glede kmetijstva, zato da se subvencije za pridelavo hrane na podlagi zlorab živali, da se ukinejo. Tako da to bi bilo moje sporočilo. Pomembna je prehrana, to, kar damo vase, ker to zgraduje naše fizično telo. Ne tega pozabiti. Hvala. Hvala lepa. Veliko zelo zanimivih izhodi smo slišali, zdaj pa odpiram razpravo in sprašujem, kdo bi prvi začel od vas. Kdo bo koga kaj vprašal, kdo bo koga izval, kdo bo komu kaj pojasnil mogoče. Doktor Čufarjo, imate vi kaj za pripomant? Mislim, da je bilo kar veliko povedanega. Upajmo, no, da bo ta razprava pripomogla k temu, da vsi začnemo res razmišljati, kako čim bolje obvladati raka in kronične bolezni, seveda z zdravim načinom življenja. Povsod moramo najti pravo mero, verjetno vedno se moramo zavedati, žal pri vseh boleznih, pri raku, so nam tisti naši geni tisto, ki nas vodi,
zavedati se moramo, kje so naše korenine tisočletja nazaj, v kakem okolju smo rasli, gotovo ne v okolju polnih pesticidov, gotovo ne v okolju preobilja hrane, tako da vse to je zelo pomembno. Seveda ne v kajenju, ne v preveč alkohola, tako da če bomo te stvari eliminirali, bomo gotovo, ko smo vsi ugotovili, zmanjšali breme raka, žal pa staranjem populacije ga ne bomo izkoreninili in bo treba tudi druge korake delati. Mogoče sam nekaj, kar nismo omenili in kar mislim, da se cela Evropa in cel svet srečuje ta trenutek s problemom. Zelo radi govorimo, ta hrana ni zdrava, sladko ni zdrav, moka ni zdrava, pozabimo pa ne glavni problem Evrope in pa razvitega sveta ta trenutek, so razni dodatki pri pridelavi hrane, od navadnih pesticidov do vsega hormonov, ki se dodajajo in seveda kako se goji in zelenjava in jaz ne živim več v Ljubljani, šla sem ven iz Ljubljane, zato da bom v zdravem okolju, celo imam en vrtiče, kjer bi rada nekaj zdravega pridelala, ampak žal, veste, jaz sem mogla iti v tečaj, da lahko kupim tolkle malo škropiva, da mi sploh kaj preživi, ker če ne škropim, mi čisto ne preživi, ker ko se okrog škropi po poljih, moram vsa okna zapreti, pa na sprehod ne smem iti, tolk se škropi. Tako da to je stvar tudi parlamentarcev in parlamenta, da ni zdrava hrana, samo da ni, seveda nimamo več salmonel v hrani, hvala Bogu, se jih cel svet nima več, se nismo v nerazvitem svetu, ampak nisem, da nimamo salmonel, da ne bomo pa kaj drugega imeli v tej hrani. Tako da mislim, da se tu moramo tudi zelo ozavestiti. Hvala lepa. Izvolite, Mojca. Jaz bom rekla samo to, jaz mislim, da v imenu bolnikov. Poglej, danes smo slišali tukaj toliko različnih mnenj. Zato se mi zdi prav, da stopimo skupaj in namreč, ko si ti bolan, te vsa takšna različna mnenja samo spravijo iz tira in enostavno ti takrat ne moreš, ko uporabljaš vso energijo za to, da se spopadeš z rakom. Ne moreš še iskati, ali je ta metoda dobra, ali je ta metoda dobra in tako naprej. Zato se mi zdi prav, da sedemo skupaj in da se dogovorimo in neke vrste priporočimo, da bomo bolniki varni pred tistimi ljudmi, ki nas zavajajo in ki takrat, posebno takrat, ko uradna medicina zgublja pravzaprav bitko z boleznijo in takrat se poslužujemo vsega, jaz vedno rečem, živo kroto bi pojedla, če bi rekli, da mi pomaga. Takrat pač narediš vse in zato bi morala politika, uradna medicina in zagovorniki bolnikov stopiti skupaj in pravzaprav priporočiti tiste metode, ki najbolniku pomagajo živeti kakovostno z boleznijo naprej. Hvala lepa. Hvala. Doktor Majič. Jaz bi samo nekaj dodal. Glede te prehrane, veganstva, vegetarijanstva in vsega ostalega, ste težko je iluzorno pričakovati, da bomo to na neki način usilili vsem ljudem, ne? Da bodo vegani, da bodo vegetarijanci. Jaz sem osebno vegetarijanc, iz prepričanja, to je moja moralna odločitev, ne, da se ne ubijo živali, ampak svojim pacijentom pa nikoli ne usiljujem, ne rečem, ja, ne smete jesti meso, ne smete jesti jajca, ne smete uživati mleko, ampak jim povem nekaj drugega. In to je tisto, kar bi politiki tudi morali v tem smislu delovati, da če jedo že meso, da jedo tiste živali, ki se gibljajo in ki se pravilno prehranjujejo. Potem da tudi uporabljajo jajca, kokoši, ki se gibljajo in ki se pravilno hranijo. Ne? Torej, tudi mleko ali pa siri ali pa mlečni izdelki od krav, ki se pasejo, vsebujejo tudi koristne maščobe, ker maščobe so tudi potrebne za normalni razvoj. Zato bi dobro bilo, da se čim več spodbuja takšna oblika živinoreje, kmetijstva, da je čim manj takega načina
pridelave hrane in priprave hrane. Na ta način bi se, pa morda tudi, da se označi, da je to na takih proizvodih, da se označi, da je to ekološko i da je to ali maslo, ali pa mlijeko, ali pa mliječni proizvodi, da su to od živali ki so na pašniki. To bi bilo zelo korisno, da bi se tudi na ta način to... I na ta način bomo mi pomagali ljudem, ne da im pač usiljujemo da bi svi morali biti vegani, ali da bi svi morali biti vegetarijanci. Ne? Hvala lepa. Še gospa Mojca Senčar. Izvolite. Jaz sem rekla samo to, pravzaprav ljudje smo vsi individuumi zase. Jaz pravim, noben človek ni konfekcija. Vsi smo butični izdelki in zato moramo najti pravzaprav vsak svojo pot. Nekaj, kar bo enemu pomagalo, lahko drugemu sploh ne bo. Ampak pravim, vse eno, stopimo skupaj, pripravimo neka osnovna pravila, kako si lahko pomagamo, potem pa mora vsak človek najti svojo pot, tako kot mora najti pot k ohranjenju zdravja. Mi nobenega ne moremo prisiliti, mi lahko ljudem svetujemo, ampak potem je pa na njih, da bodo videli, kako ohranjajo svoje zdravje, dokler so zdravi in kako se borijo z boleznijo naprej. Hvala. Hvala lepa. Sprav razvila se je zelo živahna in zanimiva razprava, vendar naš čas žal preganja. Prosila bom gospoda Peterleta za zaključne misli, potem pa se vam zahvalila za udeležbo in napovedujem, da sledi ob visoki nagradi gospodu Peterletu v preddverju sprejem, ob tem, da bo nagovoril gospod Kamal Izidor Šakar, predsednik odbora za zdravje Evropske unije v Državnem zboru Republike Slovenije. Prisluhnimo še gospodu Peterletu, potem vam pa naprej želim še prijetno druženje. Ja, spoštovani zbrani, sem pozabil gledati na uro vmes, ker je bilo zelo zanimivo, kar smo slišali in sem zato zelo hvaležen. Mi se bomo potrudili, da bodo vsaj v izlečku tisti, ki ne bodo gledali celotnega posveta, dobili v roke, mislim, ljudje v tej hiši, poslanke in poslanci, naše misli, ker mislim, da so nekatere vredne dvakratnega branja. In ne glede na to, da mi tukaj ne sprejemamo sklepov in resolucij, mislim, da smo koristno preživeli tile dve uri skupaj in s tako različnostjo, s katero se da živeti naprej. Jaz bi poudaril tukaj le nekaj, ker ste zdaj le proti koncu smo začeli bolnika postavljati v sredino in bi rad rekel, da bolnik je v tem času, odkar smo se nazadnje srečali, je postal malce drugačen. Ne? Je postal bolj informiran, tako kot je prej gospod Videnšek rekel, sem šel na Google pa sem dobil. Ne? Danes je prvi svetovalec pacijentov postaja Google. Ne? Tam gredo ljudje pogledati, kaj pa to, kaj pa ono in že tam dobijo toliko informacij, da je to danes izziv za zdravnike oziroma za tiste, ki menijo, da lahko kaj pomagajo. Zato je ta vaš stopimo skupaj, vaš vidik tega, bi rekel, še bolj potreben. Danes bolnik veliko ve. Danes bolnik zahteva informacijo, ker meni, da ima pravico do tega. Je veliko bolj suveren, hoče svetovanje, hoče drugo mnenje, hoče imeti na izbiro različne tretmaje. Če ne bo tle dobil, bo šel pa v Avstrijo, pa še, odkar imamo čez zdravstveno skrbo, mu tam tudi plačajo in tako naprej. Ali pa kam drugam, ne? Tako da jaz mislim, da imamo zdaj precej drugačno situacijo z vidika bolnika tudi, ne? So bili pozivi v tem smislu zelo, zelo utemeljeni. Zato se meni zdi, ker tudi v Evropskem parlamentu veliko govorimo o konceptu integrativne medicine, ne kot o ideologiji, ampak o tem, kako zbrati skupaj najboljše staro in moderno zdravje
tisto, kar bo lahko koristilo. Če so Kitajci pred 6000 leti našli ta prave odgovore, jih danes ni treba inovirati na tistem področju, kjer so bili oni učinkoviti. So zadeve, kjer ne pride do meja ta medicina, so zadeve, kjer pride do meja tudi ajurveda, pa kitajski pristop in tako naprej. Ne? Je treba iskati naprej. Ne? Predvsem pa mislim, da se je treba ukvarjati, seveda, kot je bilo tudi povedano, z vzroki bolezni. Jaz sam sem si še en poudarek tukaj naredil župani. Mislim, da je to povedala dr. Dodikova. Ne? Jaz si predstavljam, da bi mogoče naredili en poseben posvet z župani, ker nekatere občine recimo hočejo biti zdrave občine, pa imajo tudi kaj zapovedati, ne? Pa mogoče bi tudi mi imeli njim kaj zapovedati. Jaz bi si želel, da bi bila Slovenija ne samo enotno proti gensko s spremenjenim organizmom, ampak da bi delala skupaj še kaj drugi in župani imajo velike možnosti za promocijo zdravja in res se po terenu dogajajo, bi rekel, čudovite stvari. Ne. Omenjeno je bilo vprašanje kam, na to sem v bistvu že pokril. Ne. Mi smo za to, torej, da ima bolnik na razpolago, ne. In da ga ni strah iti sem ali tja in da že, bi rekel, zdravnik, tako kot se to zelo močno zdaj razvija v Italiji, breku ve nekaj tudi o oni, oziroma o drugi, o komplementarni medicini, ali ne samo da ve in da je zmožen prvega svetovanja, da ne začne bolnik tiste poti, o katerem smo rekli, od enega do drugega na konc je ob denar, zdravja pa lahko ni veliko več. Ne? Tudi to se sveda dogaja, ne? Jaz mislim, da smo tukaj danes govorili tudi o mejah tako imenovane znanstvene preverljivosti. Torej se vam res lepo zahvalim za to in jaz sem dobil veliko spodbud iz vaših prispevkov, kako strukturirati naslednji naš posvet oziroma naslednje naše srečanje. In jaz sem prepričan, da če bomo poskrbeli za malo breku boljšo frekvenco, tovrstnih posvetov, pa tudi z večjo udeležbo naših političnih kolegov, ki morajo zdaj na eni zaprti seji urejati druge stvari, ne? Ampak jaz si predstavljam tudi, da bo eden od naslednjih posvetov organiziran skupaj z novo nastalo nadstrankarsko skupino za boj proti raku v tej hiši. V tem smislu prav lepa hvala in se bom rekel, nadejam sodelovanja v istem duhu naprej. Torej, stopimo še kdaj skupaj. Hvala lepa. Hvala lepa. To je še eno vprašanje. Čas se nam sicer izteka, ampak prosim, še eno vprašanje, pa le imamo. Dovolite. Ja, je neka hierarhija, ne? Vemo, katere so glavne inštitucije, ki raziskujejo na področju raka, katere so vodilne medicinske revije. In bi omenil, da je recimo New England Journal of Medicine je v preglednem članku o zgodovini 200 let raziskovanja raka, je napisal, da je 40% smrti zaradi raka iz enega vzroka, ne, ki je mogoče tudi vidno tukaj na prvem in na drugem mestu. Ne. Se pravi, tobačni dim, aktivno in pasivno kajenje, povzroča 40% smrti zaradi raka. In meni je mačken neugodno, da nihče ni tukaj od sogovornikov omenjal, recimo pred 3 tedni je bil tukaj pravni profesor iz Amerike, Richard Dennard, in je povedal koncept generacija brez tobaka in to bo ena stvar, ko bo zelo zmanjšala število bolnikov z rakom. In se mi zdi, da je to pot naprej v Sloveniji za zmanjševanje raka. Hvala lepa za pobudo, jo bomo upoštevali, ne, in vključili. Še kakšno vprašanje, če se je sicer že iztekel? Če boste zelo na hitrco, prosim, ker moramo zaključati. Dobar dan, jaz sem Božidar Radeš iz društva UNEJ, prekmurske pobude. Če to namreč po svet skupimo skupaj, bi bilo prav, da slišite tudi drugo plat, ne samo, ker je bolj zgledalo kot predavanje, čeprav vsaka čas za organizacijo. Namreč rak je problem celotne družbe in problem je v tem, da nihče ne posluša bolnikov, tisti, ki so v tem not. Pravimo, da je vse več raka zaradi staranja, kar je samo pol resnice. 3/4 raka je zaradi nezdravega življenjskega okolja, zaradi gensko spremenjene hrane, zaradi strupov in tako naprej. Ker če bi bilo zaradi nezdrave hrane, pol dojenčki ne bi imeli raka. Namreč, ko bo našim politikom in tistim, ki jim plačujemo, to jasno, bomo verjetno tudi to
uredili. Namreč pravica vsakega bolnika, predvsem tistega z najhujšimi bolezni, je, da se sam odloči, kako se bo zdravil na podlagi verodostojnih informacij. Tudi gospod Peterle se je odločil za svojo pot, ko je zbolel in zaradi tega ni bil kriminaliziran. Vsi tisti, ki se pa odločijo, recimo na tisoče bolnikov, ki uživajo konopljo, so pa vsakodnevno kriminalizirani, čeprav so za eno nogo v grobu, kar je navadna svinjarija. Naloga politikov in uradnikov, predvsem pa stroke, je zdravje državljanov in v primeru konoplje že leta in leta tiščijo glavo v pesek. Tudi zadnja uredba je bila bolj pesek v oči in je naredila več škode kot haska. Uradniki in politiki v Sloveniji se sklicujejo na stroko, ki pa na žalost o konoplji nima pojma, ker se ni učila o tem. In je ne morete kar z levo roko odpraviti, zato ker vse mednarodne študije kažejo o pomembnosti tega in o pomembnosti odkritja endokanabinoidnega sistema. Celo odkritelje predlagajo za Nobelovo nagrado. Samo še to povem, skrb za svoje zdravje in zdravje je osnovna človekova pravica in prepoved konoplje je grobo kršenje teh pravic in prepoved tistih, ki so na pol mrtvi. Danes sem bil s človekom, ki ima raka, trikrat že in je imel preiskavo zaradi tega, ker si je doma gojil 5 rastlin. Ne? In vsak ima pravico do izbire, vendar na podlagi verodostojnih informacij. Namreč vedno je preveč zdravnikov, ki če mu umeniš kakršnokoli drugo pot kot isto njihovo doktrino, te enostavno odpikajo in te odženejo z ordinacije. Ne na zadnje temu, da je konoplja učinkovito zdravilo, pritrjuje tudi WHO, se pravi Mednarodna zdravstvena organizacija. Drugi pogled pa je, da zaradi konoplje in tega porabimo 100 milijonov evrov samo za kazenski pregon. Da pa bom še nekaj. Društvo je zbralo kartoteke 200 onkoloških bolnikov, oziroma 150, ki so obdelane do zdaj. Ta predstavitev je bila predstavljena že v Olavi na Poljskem in v Pragi na Češkem. In vam povem, mortaliteto, prej ste omenjali 55%. Od 150 bolnikov, ki so uporabljali konopljo, ob tem tudi klasično medicino, je umrlo 12 v 2 letih. 20 imamo izvide, oziroma oni imajo, da so zdravi. In 118 je živih. In zanimivo je, da v Sloveniji nikogar ne zanima, kaj se zdaj to dogaja. Zakaj so take rezultate? Nego raje tiščijo glavo v pesek. Zaradi tega, kljub temu, da vabim samo še to. Društvo ONEJ je pripravilo že nekaj seminarjev in naslednjega prav z največjimi svetovnimi strokovnjaki prirejamo konc maja. Upam, da hvala bo vsaj lepa za te informacije. Zavedamo se, da bi bilo še ogromno zapovedati, da je še veliko odprtih in perečih vprašanj. Žal nam je zmanjkalo časa za sodelovanje z vami. Bo pa prihodnič to. Odzunje je pa sprejem in imamo še lepo priložnost, da si izmenjamo misli in dejanja. A lahko prosim prenesemo to razpravo van, ki nas že preganjajo. Hvala lepa vsem za udeležencem, hvala vam in vam srečno.